Tekoča kristal ni v obliki kristala, niti ni pa vsem običajna tekočina. Je v posebnem agregatnem stanju, ki se pojavi preden tekočina postane trdna snov. V praksi nam tekoča kristal že nekaj časa dobro služi. Najdemo ga v praktično vsakem prikazovalniku, ki jih danes uporabljamo: kot so denimo LCD, televizijski zasloni in nekateri telefoni. In kako navadni tekoč kristal pravzaprav deluje? Tu imamo primer navadnega tekočega kristala. To je kot bi imeli en povečen piksel, ki ga običajno srečamo v. Takoči kristalnih prikazovalnikih. Zdaj, če na ta tekoči kristal priklopimo zunanjo napetost, bo na neki stopnji postal temen. Če spustim spet napetost, postane prozoren. Ta preklap povzroča električna napetost. Tekoči kristal, ki so ga odkrili slovenski znanstveniki, pa je mešanica tekočega kristala in magnetnih delcev. Podoben princip kot uh, uh, tam. Samo da je tu magnetno pole in imamo nobenih žičk. V tem trenutku sicer znanstveniki še ne morejo napovedati, kje vse bomo magnetni tekoč kristal lahko uporabljali. Gre pa zagotovo za izjemno pomembno odkritje. Ta spojina, barv hegsapferit, bo v prihodnosti gotovo zelo pomemben material, ker frekvenčno področje, ki ga mi uporabljamo trenutno, se pač nasičuje in bo potrebno uporabljati više frekvenc, pri katerih pa deluje konkretno. Material, Naši znanstveniki so se s tem odkritjem pa uspeli v svetovni vrh znanosti o tekočih kristalih. To pač pomeni, da imamo boljši dostop do uh, vsega svetovnega znanja, da smo sposobnejši za boljšega pouka na univerzi. In kar je za naše znanstvenike najpomembnejše, zaradi odkritja magnetnega tekočega kristala bodo imeli več možnosti za pridobitev evropskih sredstev za nove raziskave in razvoj.